Pobudo za to je dal Borut Likar, ki je menil, da je gradivo neprimerno za obravnavo zaradi pomankanja nekaterih prilog. V odloku o občinskih cestah občine Straža je navedeno, da se določi uresničevanje plana vzdrževanja občinskih cest z letnim planom vzdrževanja občinskih cest, ki se usklajuje in sprejema po postopku določenim za občinski proračun in je njegov sestavni del. V narekovajih jim je bilo sporno samo, ker ni bilo jasno navedeno investicijsko vzdrževanje cest, katera skupna postavka je 85 000 evrov. Dejansko pa iz te postavke financiramo investicijsko vzdrževanje krajših odsekov cest. Za Likarjev predlog umika je glasoval tudi Franc Plut. Praksa posiljenih proračunov in hitrih rebalansov bi ubije v nebo in nihče se ne mora več skrivati za občinskim svetom, češ občinski svet je to zadevo sprejel. Župan obžaluje, da so svetniki zavrnili obravnavo predloga proračuna, saj meni, da s tem zavirajo razvoj občine. Proračun je zelo investicijsko naravnan. Na odhodkovni strani je nekaj več kot 7 milijonov odhodkov, od tega je kar 4,5 milijona investicijskih odhodkov. Kot največje investicije je sigurno gradnja novega vrtca, gradnja kolesarske povezave. Pa tudi dokončanje naložbe v lokah in meteorne kanalizacije v gospodarski coni Zalog ter izgradnja pločnika v Podgori.